Ja, zanimiv tvit mi je bil, da se malo še mogoče na Kitajsko navežem, je predvsem to, mogoče tekmovanje med ZDA-jem pa Kitajsko. Recimo, če čisto se malo sprehodimo čez te ključne podatke, kako je v bistvu Huawei na neki način premagal Applove telefone, pa so potem v bistvu, na neki način, ZDA odreagirala z, delistanjem oziroma v bistvu na neki način prepovedjo Huawei-jevih telefonov na trgu, pa podobno se recimo dogajalo s TikTokom v letu 2020. Pa zdaj imamo recimo, kar sva tudi že pokomentirala v preteklem, kdor še ni pogledal Macro Insights, sva se podrobno ustavila na BYD pa Tesli, ne, kjer v bistvu zdaj Amerika nekako se smatra k temu, da bo uvoz kitajskih električnih vozil tarifo dvignila iz 25 na 100%. Tako da ja, vsi ti zaznamki, no, nekako kažejo na to tekmovanje oziroma kako poskuša Amerika zaščititi svoje, nekako, domači trg pred Kitajsko, ki v bistvu, cenovno prednjači tukaj, s svojimi izdelki, ne. Pa mogoče tukaj te bi recimo čisto tako, vključila, Jernej, sama sem gledala kar nekaj tvitov na področju tudi tega, da se trenutno ogromno stvari dogaja okrog Tajvana. Pa vem, da so recimo te delnice Kitajske dosti na nizkih nivojih, hkrati pa vem, da je v bistvu vojna lahko situacijo Kitajske ali pa kitajskih delnic dosti, bom rekla, zaniha oziroma jih lahko naredi neprivlačne ali pa nedonosne še kakšno leto, dve, tri ali pa več, če se recimo neke nemiri dejansko eskalirajo v nekaj bolj resnega. Ja, zdaj, kar se tiče Kitajske pa Tajvana, Kitajska, mislim, to je res zelo zanimiva zgodba, no, to so ene stvari iz preteklosti, ki so ostale na takih nivojih, ko dejansko nihče ni nikogar ogrožal, vsi so razvijali neke svoje stvari, Kitajska razvijala svoj mainland China, Tajvan razvija svoj otok nekako za svojo politiko in tako naprej, ampak v bistvu Tajvan nekako je cel čas bil del Kitajske, ne. In jaz ne verjamem, da Kitajska bo šla v neki vojaški spopad, pač ključno tukaj je, da tale otok Tajvan kot Tajvan, če mogoče deva samo malo podeliti, no. Super. Pa dajmo pogledati tole na samem zemljevidu, ne. Tu se treba zavedati, da Kitajska ima tukaj, če pogledamo Tajvan, je ključni element, če pogledamo z geostrateškega vidika, za odprtje Kitajske rečemo, v Pacifiški ocean, ne. In to je ena izmed ključnih stvari, ker če pogledamo zdaj recimo, če kdo kadarkoli igral kakršnokoli strateško igro, ne. Zdaj, če si ti imel tukaj postavljeno vojaško bazo, recimo neko letališče ali pa neko rečemo tole, pristanišče za bojne ladje in tako naprej, ne, si takoj videl, da recimo z mainland Chine ti nisi mogel z vojaškim aparatom iti ven, ne. Tu se treba zavedati, da recimo Američani, ne, ameriški vojaški aparat ima praktično kontrolo nad vso tole, tem Pacifiškem Rimu, ne, Pacific Rim rečejo temu, ne. In Kitajska dobesedno zdaj država, ki kopiči neko energijo, ne, in zdaj govorimo o tem South China Sea, ne, in podobnih stvareh, ne. Tu se treba zavedati, da imajo večinoma vse Američani vojaška oporišča, ne. In Tajvan je tukaj ključni del, ki preprečuje kitajskemu vojaškemu aparatu, da pride prosto v Pacifik, ne. In zato Tajvan igra tako ključno vlogo tukaj v nekem geostrateškem položaju, ne. Tako da Kitajska definitivno Tajvan na tak ali drugačen način si bo podredila, Kitajska ne bo dopustila, da tale Tajvan, kot je vojaška baza, zdaj če pogledamo recimo, kako ključna vojaška baza je recimo Tajvan, se pravi, da Kitajska nima dostopa, da rečemo zdaj neki Američani postavijo tukaj vojaško bazo, ne, tega Kitajci definitivno ne bojo gledali, ne. Ker če pogledamo na primer drugo žarišče, kot je recimo Izrael, ne, da ne bom zdaj tukaj preveč političen, ampak če gremo gledati na primer, se pravi, izraelskega vprašanja, ne, to so ključna geopolitična stičišča, ne, zakaj se tudi v Izraelu zdaj te stvari odvijajo, ne. Na primer, podobno kot Ciper, ne, Ciper, Malta in vse te stvari, ne, to so ključna vojaška oporišča, se pravi, kdo kontrolira recimo te otoke, ne, kontrolira praktično celotno to območje, ne. Če pogledamo tudi, zakaj je recimo Rusija zavzela Krimejo, ne, oziroma Krim, ne,
Tu se treba zavedati, če ti kontroliraš Krim, kontroliraš celotno Črno morje, ne? In podobno tukaj, ne, se pravi na Kitajskem, če ti kontroliraš Tajvan, ti dobesedno kontroliraš dobesedno izhod na odprto morje tukaj v Pacifiški ocean, ne? In da ne gremo še bolj podrobno od teh Taiwan Semiconductor chipov in podobne stvari, ne? Tu se treba zavedati, da če bi mi zdaj tukaj videli vojaške baze, koliko vojaških baz imajo Američani, ne? Pa koliko jih ima recimo Kitajska, ne? Kitajska dobesedno s tem, z Tajvanom, bo prebila praktično odprto morje tukaj, ne? In dejansko zavzela praktično celotni geostrateški položaj tukaj celotne južne pa jugovzhodne Azije, ne? Ker zdaj si predstavljamo na primer tole, ne? Zdaj si predstavljamo, da ima Kitajska, rečemo, da je Kitajska, da ima, rečemo, neke vojaške baze na Kubi ali pa Puerto Rico, ne? Se pravi, to je podobno kot zdaj, ko ima recimo Severna Amerika oziroma ZDA oziroma ti zahodni režimi nekako kontrolo nad Tajvanom politično, ne? Mogoče ne toliko militarno, kot pa politično, ampak mogoče toliko glede Tajvana. Jaz bi mogoče še tukaj omenil recimo glede samih kitajskih delnic, ne? Glede danes mislim, da sem s kolegom Simonom imela eno zelo zanimivo debato, ne, glede ene knjige Lords of Finance, je ena zelo dobra knjiga, pa The Price, v bistvu dve knjigi, no, ki dobesedno moraš prebrati, če hočeš vedeti, kaj se geopolitično na svetu dogaja, ne. In to, kar se zdaj na Kitajsko, Kitajska je v podobnem položaju kot Japonska tistega časa po drugi svetovni vojni, ko je dejansko prebila neki tisti ključni threshold, ko je dejansko dobesedno eksplodirala, ne. Če pogledamo na primer japonske delnice, ne, to je bil recimo japonski balon v 90-ih letih, ne. Se pravi, od leta 70, rečemo, ko je bila neka, rečemo, tu vidimo spet obdobje neke sekularnega stagniranja, se pravi, če je nekdo kupil japonske delnice leta 73, ne, ni dejansko do leta 78 naredil nobenega denarja, ne. In potem izbruh teh delnic, ne, oziroma če pogledamo še te sekularne trende, ne, od 61. leta do 68. nobene rasti, ne, potem eksplozija, ne, potem od 73. leta do 78. nobene rasti pa eksplozija, ne. In to je dobesedno prišlo do napihnitve, se pravi do enega izmed največjih balonov v zgodovini teh japonskih delnic, ne. Se pravi, če pogledamo od leta 82 pa do 89, ne, to je bilo obdobje, mislim, da 6 let, dobesedno popolne eksplozije, ne. To je dejansko tudi prišlo do enega največjih napihnjen nepremičninskega balončka v Japonski, ne, se pravi tukaj na vrhu, ne, se pravi leta 90 je dejansko kitajski cesarski dvor, se pravi tako, da bi rekli, ne vem, neko območje centra Ljubljane, na primer, ne, se pravi, so bile skupne nepremičnine vredne več kot pa celotna država, kot pa nepremičnine v zvezni državi Kalifornije, ne. Tako močno se je tu uspelo napihniti japonski balonček, ne. In glih danes so s kolegom Simonom imela debato, ne, kaj če smo zdaj recimo pri kitajskih delnicah v nekem podobnem sentimentu, ne, ker vidimo recimo zdaj na kitajskih delnicah že od leta 2007 ni nihče naredil nobenega donosa, ne, se pravi, če si ti leta 2007 investiral v kitajske delnice, praktično nobenega donosa ni bilo ustvarjenega, ne. Zdaj pa, če pogledamo, koliko nekih stvari je nakopičenih v Kitajski, zdaj, ko gledamo te fundamentalne podatke, od Baiduja, Tencenta, Alibabe, ne, in tako naprej, ne, tu je kup ene nakopičene energije, ki lahko zbruhne mogoče v eno tako norijo, kot so zbruhne v 90-ih letih japonske delnice, ne. In ravno zaradi tega se jaz tukaj preprosto ne upam biti, ne investiram v kitajske delnice, tudi če se karkoli s Tajvanom zgodi, ok, sej, ja, lahko da bo prišlo do nekega vojaškega spopada, da bo si Kitajska komunistična partija popolnoma Tajvan podjarmila, ne, ampak tu se da treba zavedati, da recimo neke države, recimo Global South, ko govorijo neke Južna Amerika, Afrika, tudi Evropska unija in tako naprej se ne more privoščiti, da bi dobesedno odrezala kitajskega konzumerja, ne, iz trga, ne, ker vidimo, kako močni trg je Kitajska, ne. Vemo, da je zdaj tudi bil predsednik Vučić, ne, oziroma rečemo srbski vrh, ne, ko je bil predsednik Xi Jinping v Srbiji, ne, se je Srbija zelo hitro pohvalila, na kak način bojo lahko njihovo rakijo izvažali, ne, na Kitajsko, ne, in države si preprosto ne bojo mogle privoščiti, da kitajskega konsumerja
tu si moramo zavedati, Amerika, zdaj vsi prodajajo v Ameriko, ne? Amerika ima 300 milijonov ljudi, se pravi ima 150 ali pa 200 milijonov nekih potrošnikov, ki jim cel svet prodaja zaradi pač kupne moči pa dolarja kot rezervne valute, ne? Ampak predstavljamo si, mi imamo pa tam, se pravi samo, če pogledamo, ne, se pravi vseh prebivalcev ZDA je 300 milijonov, na Kitajskem jih je 1,5 milijarde, pa še to je verjetno skromna cena, ne. Če Kitajski uspe, se pravi, kar tudi uspeva na podlagi tega, vse, kar zdaj gledamo, špela, ne, bo kitajski consumer, se pravi potrošnik, najbolj spoštovana ekonomska enota v naslednjih letih, ne. In jaz preprosto tukaj Kitajske ne bi odpisal, definitivno, kvečjemu bi čedalje bolj stavil na Kitajsko, ne. Mogoče kakšni kratkoročni setbacki s Tajvanom pa podobnih stvarem. Jaz ne verjamem, da bojo Kitajci, da bojo Američani, Evropejci naredili to, kar so zdaj recimo z Rusi naredili, da so dobesedno odrezali, oziroma da mi zdaj ne moramo prodati ruskih delnic, ne. Če to Zahod naredi, se dobesedno strelil v koleno, ne.